dragi smučarski navdušenci, pa ljubitelji viš, ni ga bolj fletnega, ki na zelo fajn poskočenca pa novink na snega tek, da ti gate utrga. Vse muzikante, vseh dežel slovenskih vabim na Golte in to v petek 10. marca, da najprej zavijemo, pa zašpilamo. Zdravi mi bote, pa radi se mejte.